Živijo, a se še spomnite, kako smo pred nekaj tedni testirali Nokia Lumia 630, prilepili smo jo spredaj na haubo in potem snemali eno vožnjo čez Portorož. No, čas je, da naredimo naslednji korak in sicer izboljšave v treh točkah. Najprej peljali se bomo čez Ljubljano, drugič, če sem zadnjič z Lumio preprosto posnel en videofilm in ga potem pospešil doma na računalniku, bomo tokrat za snemanje uporabili novi Instagramov program. Instagramov Hyperlapse je v bistvu ena softverska čarovnija, ki posnete fotografije na poti nekako zmorfira v film, tako da je rezultat čist drugačen, kakor če bi posnel samo movie. In tretjič, tokrat bomo snemali z iPhone-om, ki ga ne bomo prilepili na haubo, ampak raje semle na varno na špegu, ker tista Nokia je bila na testu, tale iPhone je pa moj. Takšne sorte, specializirani programi, kot je Hyperlapse, so mi še posebej všeč, recimo tako kot Dropbox, ki zna eno samo stvar, snemati posnetke in jih spravljati v oblake, zna Hyperlapse eno samo stvar, snemati premične videe. Je že pripravljen, samo pritisnemo in gremo. Snemamo. Pojmo.